Izolacija iz steklene volne URSA je komprimirana v rolah, tako da v fazi skladiščenja in transporta zasede manj prostora kot po razvitju. Previsoke prostore v objektih lahko znižamo s spuščenimi stropi. Na primerno višino najprej postavimo kovinsko konstrukcijo. Med vešala postavimo prvi sloj izolacije URSA DF40. Nato postavimo še drugega tako, da je skupna debelina izolacije kot pri poševni strehi med 20 in 30 cm. Zaradi tankih, dolgih in prožnih vlaken izolacije se plošče tesno prilegajo. Toplotnih mostov ni. Na kovinsko konstrukcijo z dvostranskim lepilnim trakom prilepimo parno oviro. Tudi tukaj moramo vse spoje, preboje in priključke na zidove temeljito zalepiti. Spuščeni strop zaključimo z mavčno kartonsko ploščo. Vgradnja izolacije URSA je hitra in enostavna, vsi izdelki pa so okolju prijazni ter zdravstveno neoporečni. Prepričani smo, da se boste z izolacijo URSA v vašem domu dobro počutili.